Drage učenke in učenci, spoštovani starši, cenjeni ravnatelji, učitelji, pedagoški delavci in zaposleni v šolstvu. Prijazno vas pozdravljam v novem šolskem letu. 1. September je naša skupna prelomnica, ki naj bo predvsem razlog za veselje in optimizem. Če so počitnice čas za nabiranje novih moči in sprostitve, je pričetek šole čas za nova znanja in izzive. V šolo vstopimo pripravljeni, motivirani ter kot del svoje skupnosti. Vaši učitelji so skrbno pripravili vsebine, ki jih boste obravnavali. Vendar šola ni le sledenje učnemu načrtu. Vsem, ki smo del šolskega okolja, je poslanstvo, da v vas prebudimo željo po znanju ter vam nudimo možnost za doseganje potencialov. Šola je veliko več kot nabiranje točk in ocen, je prostor, kjer se učimo sodelovanja, sobivanja in strpnosti. Skupinske dinamike, ker so jaz in ti enako pomembna, in če si pomagava, sva skupaj lahko bolj uspešna. Pomembno je, da se tega zavedamo tudi odrasli. Predvsem pa, da vsi šolo na najboljši možni način predstavimo tistim, ki vanjo vstopajo prvič. Zato poseben pozdrav namenjam vsem prvošolcem šol v občini Šentjur, ki vas je letos natanko 190. Kmalo se vidimo tudi v živo. Sicer pa vas je letos v 6 naših osnovnih šolah in 4 podružnicah skupaj natanko 1850. Kot župan sem na to ponosen in verjamem, da vam bodo šole v vaših krajih, naši občini, ponudile najboljše, kar bogati otroke in mlade osebnosti. Občina, župan in sodelavci skrbimo, da boste lahko delovali v dobrih pogojih, šolski prostori so polepšeni in izboljšani, letos še posebej na osnovni šoli Skrbnice pri Celju. Lepo je bilo s celotnim krajem praznovati šolsko leto že v torek in hvala vsem za lepo prireditev. Za vse vas se trudimo po najboljših močeh, obenem pa se veselimo vaših dosežkov v času osnovnega in nadaljnjega izobraževanja. Kaj ti zmire, ne glede na to, kam vas bo pot zanesla, boste na nek način naši. Sedaj pa prosim za posebno pozornost, kaj ti smo pri prometni varnosti. 1850 otrok se vrača na naše ceste po vsej občini. Z avtobusom, peš, na kolesu, morda tudi na skirojih. Na tem mestu moram prositi za veliko mero pazljivosti in potrpljenja. To velja za vse udeležence, ki se nam vsem zmeraj zelo, zelo mudi. Učenci, vi pa boste tudi naredili zelo veliko, če boste v bližini prometnih poti pazili drug na drugega ter poskrbeli, za kar se da varno šolsko pot. Srečno torej vsem skupaj. Gremo z optimizmom, z polno energije in z dobro voljo v novo šolsko leto in še enkrat hvala vsem, ki pri tem sodelujete. Srečno!